Moje ime je Sara in to je podcast She Talks, kjer govorimo o vprašanjih, ki zanimajo sodobno žensko. Danes bomo govorili o astrologiji in z mano je Nina Zadravec, bivša biatlonka, ki se je po svoji zaključeni športni karieri začela posvečati različnim vedam, preučevanju ciklov narave, ženskosti, ženstvenosti in med drugim tudi astrologije. In ja, Nina, živjo! Čau! Hvala za povabilo. Ja, hvala tebi, da si se odzvala na povabilo. Bi še kaj dodala temu vod, da bi se nakratko predstavila v kakšnem stavku dveh? Ja, to so zdaj neki zunanji deli, kar tako počnem, kaj v bistvu telešam, ki sem kreativna, da bi se pa tako predstavila, pa bi rekla tako neka taka oseba, ki je ful radovedna, ki ful rada raziskuje, spoznava nove kulture, ljudi, perspektive, tako se izmenjuje mnenja. Mislim, me tako ful zanima, kako človek razmišlja, kakšna je njegova psiha, tako, s kje prihaja, pa kam gre, tu. Ful dobro. In pri tem ti pomaga tudi astrologija. Ja, bi rekla, da kar precej. Sploh razumeš na nek način, ali pa v bistvu bolj poskušaš razumeti sebe, pa vse svoje podsloje, pa stvari, ki se ti dogajajo, pa pol na drugi strani tudi človeka. Pa da ne mu nekak še pripomoraš k tem, da on tudi malo bolj sebe poskuša razumeti. Super. Ja, sej, v bistvu astrologija obstaja, oziroma zanjo vemo, že nekak 4000, več kot 4000 let, že od časa mezopotamcev, ne vem, da so babilonci se veliko s tem ukvarjali, arabci, grki, rimljani, tudi v srednjem veku. Mi je pa zanimivo, ne, da v današnjem času se je to precej razvrednotilo, če povem čist eno anekdoto iz srednje šole. imeli smo pri psihologiji uro posvečeno pisanju horoskopa. In namen te ure je seveda bil, da dojamemo, da pač horoskop je en larifari, da ga lahko napiše vsak in da temu ne smemo verjeti. Ne? In kaj bi ti rekla na to? Ful zanimivo. Mislim, tako, iz kje to pride, da v bistvu en želi predstaviti to na takšen način, ne, kje ima... Tako, zanima me bolj, kaj se dogaja notor v človeku. Mislim, kaj je tudi namen tega. Ampak ja, mislim, vsak se odloči, a mu bo nekaj mislim, zdaj spet to odloč. To mi je ful zanimiv, a se mi zdaj nekaj odločimo, da nas bo zanimal, a nas avtomatsko zanima nekaj. A ne, tako, vse te življenje pele, sej, ne vem, jaz se zdaj nisem odločila, da me bo zanimala astrologija, ampak me je tako močno, da sem tja šla. A ne, in zdaj ja, nekdo nekaj začut, nekdo nekaj ne začut in se mi zdi, da je to prav. Naredi se neka selekcija in eni ljudje, ki jim to ful pomaga, drugi si ne dajo možnosti, kar je mogoče škoda. Eni so pa tako, ej, meni to ne sede, jaz imam drugačno pot in tudi to je prav pa za spoštovati v bistvu. Se strinjam, ja. Tako da, ja, nimaš kaj. Ja, kaj pa recimo, ok, verjetno ta horoskop, ki ga vidimo v revijah ali pa kakšni ti kratki odseki v časopisu, to verjetno ni to, a ne? Tako, to je... Ne vem, kako se v bistvu tok strne v tak mehen stavek, mogoče sem zato, da nekdo dobi neko, kaj pa vem, namero ali pa da se mu zdi, da ve, kaj se bo zgodilo, ampak to je tok pomankljivo, da mislim, ne bo tako, kakor piše v tistem enem stavku, ne, ker je v bistvu ful kompleksno, ful nekih stvari vpliva na to, in da bi lahko tako površinsko sam za tvoje sonce nekaj napisal. Planetov je več kot sam sonce in ja, tako. Je zelo, mislim, to bi rekla, da ne mora se s tem nekaj ful pomagati, no, tako. Ja, verjam. Zdaj, s katero astrologijo točno se ti ukvarjaš? Ker poznamo kitajsko, poznamo indijsko, zahodno. Ja, ja. V čem je pa razlika, recimo? Djotiš vzhodna gleda iz druge perspektive. Mi gledamo iz tukaj na vzgor, oni pa obratno. Bilo komečko razložila mogoče to. Jaz se v bistvu svoj nisem toliko poglabljala v djotiš, kako oni zdaj to gledajo, kako oni imajo nekaj drugač, ampak nikoli me ni toliko potegnil, da bi šla zdaj tako raziskvati, kaj imajo drugač, kako oni gledajo, ampak
Zahodna, ne, recimo. Tam... Ja, kako izgleda zahodna? Zahodna, ja, mislim, pri zahodni imaš razdaljen v bistvu tako, da imaš v bistvu krog in v tem krogu je v bistvu 12 hiš in v teh 12 hiš, s temi 12 hišami so v bistvu povezani 12 znakov, potem imaš planete, ki imaš osebne, pa imaš v bistvu te kolektivne, potem imaš pa v bistvu še aspekte, ki vse to skupaj povezuje. In to so v bistvu štiri nekaj taki akteri, ki jih povezujemo med sabo in pa v bistvu ustvarjamo celo harmonijo, celo energijo vsega, kar razberemo iz te slike. Zdaj, pri Jyotishu ne vem, bila sem prvič, ko sem bila v bistvu na tem branju, sem bila na Jyotishu in vem, da sem dobila nekaj tako sliko, pa tako neko... Nekaj drugače je bilo, no, tako drugač, ampak povedala je v bistvu isto. V bistvu ista interpretacija, sam drugačen pogled na to. S tem, da sem bila jaz tam recimo tehnica, a ne, tukaj sem pa Leo, a ne, v bistvu precej razlika, ampak oni gledajo ascendent kot... glaven ali kako, v bistvu, zares pa ne vem. Ampak ja, je pa tudi ful zanimiva veda, ampak ne vem. Bo ja. Danes bolj se osredotočila ja. Na zahodno astrologijo, ja. Ne? Ja. Ja, ja. Zdaj, tudi recimo te veje imamo različne, ne? Zdaj, ne vem, vem, da obstaja ta mundana ali kakšna astrologija, ki se v bistvu ukvarja s tem, kaj se dogaja v svetu, recimo, ne vem, borzni zlomi ali pa v gospodarstvu, kaj se dogaja, ali pa recimo te poplave, ne? Požari, vse te stvari. Pa obstaja tudi ta karmična astrologija, se pravi, povezavi s prejšnjimi življenji, kako to vpliva na naše življenje. Ti se pa bolj ukvarjaš, čeprav razumem, za partnersko astrologijo, oziroma... V bistvu vse. Mislim, vse. Nisem se zdaj tako specializirala, zdaj točno, ker takrat, ko napišem karto, mislim, jaz ti vse povem. In od karme, in od partnerstva, in tvoje osebnosti, in karijere. Praktično vse, kar je najbolj pomemben za te, kjer imaš v bistvu največ nekih planetov in tam, kjer imaš največ planetov, tiste hiše so najbolj aktivne. Zdaj, pa imaš pa tako, da se nekdo specializira in v bistvu bolj proučuje samo eno stvar, ne? Tako, kjer imaš recimo neke zdravnike, eda ima to, ni za vse, ampak te astrologinje, ki jaz hodam, ona praktično pokriva vse. Ne? Tako da po moje je to čisto osebno, kam zdaj želiš iti, kaj želiš podpirati, koga želiš podpirati, kakšno ciljno skupino želiš imeti. Tako, to je pa čisto individualno, ja. Jaz sem zasledila na tvojem profilu, imaš precej takih zanimivih informacij. Moram priznati, da me res zanima, recimo sploh o partnerstvu, ne? Si veliko časa posvetila temu, kako lahko podpreš moškega oziroma žensko v Veneri oziroma Marsu, pa bi mogoče te povabila, da čisto na kratko predstaviš po znamenjih oziroma znakih, kako lahko vsak znak oziroma znamenje podpreš. Ja, meni je bilo to predvsem zanimivo, ker sem se spraševala, recimo, kjer imam jaz Venero in pol sem se v bistvu spraševala, a so to neke moje dušne potrebe, a so to neka moja pričakovanja, a ne, da jaz nekaj od partnerja pričakujem, da bo on takšen mi to nudil. In pol sem jaz v bistvu prišla do tega, da to je na nek način moja dušna potreba. Jaz si v bistvu želim oziroma se počutam dobro in podprto in ful upolnomočeno, če me partner na tistih področjih podpre, ker to meni ful pomen. In dejansko mi to pomen. In mi je pol ful zanimiv, ker je tako ful easy, ful enostavno, neke stvari v bistvu nam v bistvu razloži, a ne, astrologija in mislim, če imamo malo tega, da želimo torej svojega partnerja podpreti, jaz upam, da to si želimo, a ne, je pa v bistvu ful enostavno, če to res naredimo, ne? Ampak tako,
Pa se moramo vprašati, zdaj, zaradi česa to delamo, a ne, ali zaradi tega, ker sam on to hoče, ali nam je to res ok, a ne. Ful je nekih takih stvari, še nekih podslojev, zaradi tega je ful komunikacija, da tudi ona to skomunicira, ali se res tako počuti, a ne, ker se mi zdi, da je tudi ful pomembno, mislim pomembno, jaz tako gledam, da če imamo neke znake, je v bistvu pol tudi nek namen, da to živimo, da to utelešamo, to energijo prinašamo, ko jo imaš z nekim namenom, a ne? Z nekim namenom si ti zdaj dobil, ne vem, energijo sonca, tega pa tega znaka, energijo ascendenta, tega pa tega znaka, a ne? Je nek namen, da ti to živiš in drugim prinašaš to energijo in jih učiš prek tega. A ne? In ja, lahko se zgodi, da teh stvari niti ne živimo, pa pol se nekaj zgodi in pa začnemo počas živeti ali pa se saj spoznavati s tem. In meni je to dal ful nekih odgovorov, ko sem videla tako malo svojo astrološko karto, sem bila tako, ok, to je ok, da jaz takšna sem, oziroma, da se tako obnašam tukaj, tako drugje, a ne, tako, bolj mi je dal neko tako razumevanje, da je v bistvu vse ok z mano, a ne, da ne rabim zdaj karkoli, mislim, karkoli spremeniti. V tem primeru, to, kar imam zdaj v glavi, mi je dal tako, tako jasnost, da je vse ok. In to me je takrat ful pomiril, ko sem to zvedla, mislim, zvedla par let nazaj. Ja. In v bistvu, kater, recimo, se pravi, če prav razumem, kakšen jezik ljubezni govoriš oziroma govori tvoj partner, da lažje razumeš to? Mislim, ne bi rekla, da jezik ljubezni, ampak to je njemu ali pa njej ful nekako pomembno oziroma ji daje znak, da je on kot moški oziroma kot ženska viden. A ne, recimo, če grem po vrst, recimo Venera v ovnu, ona ful rada prevzame tudi kakšno stvar. Ona je ful taka ambiciozna, ful je energična, ful rada da kakšno spodbudo, pa da gremo tja, sem tja. V bistvu, da je moški omogoč, da se ona tako izraz. A ne, ne da jo tukaj tlač dol, pa ej, ne, v bistvu zdaj bom pa kar jaz povedal, pa da jo v bistvu utiša, ne, da ji ne da priložnosti, da tudi ona v bistvu kakšno iniciacijo da. Ne, ona v bistvu ful rada inicira, ona je taka zelo energična, strastna, taka tako, pač ovnici so, oven je v bistvu prvi znak v zodijaku, ne, to so začetniki, to so ljudje, ki so zelo ambiciozni, a ne, in tudi ona si želi biti tukaj podprta, da jo moški tukaj podpre, ali to pri kakšnih projektih, ki jih dela, ali to čisto osebno življenje, tako. Ne, recimo bikica, ona je že, pa enako velja tudi za moškega, torej enako, sem, da sem zdaj govorila o ženskem spolu, enako pa če bi bil to moški. Pol, v bistvu, bikica je taka ful prizemljena, ful bolj počasna, rada ima, če jo moški se jo dotakne, ta dotik, čutnost, da je pelje na večerje, na masažice, tako da to je ful pomemben, ne, zdaj itak je to vsaki pomemben, ampak njej recimo je to še tok bolj, da ima, ne vem, da je res začud, da jo res poboža, da je da to neko varnost sploh, ne, bike imajo ful pomembno, da jim da ima to neko varnost, stabilnost, da ona se pač počuti v redu, ne. Potem dvojčice v Veneri oziroma pač dvojčki v Marsu, pri teh idejah, da jih podpiramo pri tem, da ona oziroma on lahko komunicira, da se izraža v svetu preko deljenja idej, preko nekih projektov, da se tukaj sliš, da se tukaj ona slišano, čut slišano, a ne, da tako, da ona se lahko tukaj daje v svet, a ne, ker če bi bilo to recimo dozeto, bi bilo tako, ej, en del mene, ne moram, jaz si želim izražati, a ne, zdaj spet v kjeri hiši je, ne, če je to nekaj hiši, ki je tako ful vidna in ki je recimo z delal z nekimi skupinami, ok, to, ta oseba mora deliti z nekimi skupinami, javno, ne sam jaz pa partner, a ne, in da v bistvu, če to mi tako vemo, smo tako, ej, podpiram te, da delaš, da greš k temu svojemu poslanstvu, ka tebe to podpira kot žensko oziroma kot moškega. Jaz se čisto najdem v tem. No, sej, a ne, recimo, če bi bil pol tvoj partner, ki bi bil tako, ne, men pa ni všeč, da ti s temi podcasti tukle nekaj,
bi bilo ti tako, ej, prezadane me. A ne, tako, ej, jaz ne moram živeti sebe. A ne? In se mi zdi, da tukaj pol vidimo ta pomen tega. A ne, zakaj, zakaj je to tako, zakaj pač so tako planeti, energije postavljene, pač ima nek, nek podsloj, nek tak pomen, ki je, mislim, saj sem pre sebi to ful videla, in tudi za svojo Venero, tako da ja. Pa imamo pa rakca naprej, torej rakac rab ful to čustveno podporo, da jo v bistvu moški čustveno podpre, da jo vidi, da ji da tudi stabilnost, in ja, predvsem, da jo razume v teh nekih čustvih, a ne, ker vsi vodna znamenja imajo ful ta podarjena čustva, recimo sploh ribice, škorpion tudi, ampak bolj uno globino, da jo podpre pri tej izražanju nekih globin, da ga razume, če ima on neke ali pa ona neke čustve notranje boje, da se zna to tudi makniti, pač pusti, da ta človek procesira mogoče tudi sam, predvsem pa razumeti, a ne, ko lahko, v bistvu, če nimamo te energije vse, vsaj tako nam je tudi astrologinja povedala, da ful težko razumemo škorpiona, kar je ful znotraj. Ne, ni tako navzven, pa jaz bom tam izrazil, pa kar vsem nekaj povedal, ampak je ful notranjih stvari, kar se dogaja. Ne, in potem se mora ta človek počutiti ful varno, da to deli. A ne? Mislim, prvo je tako varno, da se počutimo znotri svojega telesa, da se to nudimo, da se pustimo to izraz, da je to dovolj ok. A ne? Pa je človeka, ki bo tudi sprejel, ker lahko spoh, škorpion je taka intenzivna energija in so lahko tudi intenzivne stvari znotri nas. A ne? Tako. Taka močna, ki jo lahko tudi sploh ne znamo kontrolirati. Pa imamo lev. Lev je v bistvu rad viden. On je rad tak, da se ga spoštuje pri nekih ustvarjalnih procesih. Da se ga vidi, da se ga pohvala, ne, pač tako, da se vidi, da mislim, da mu daje to pozornost, način tega, da je sam opazen. Tako, živjo, jaz sem tukaj, kako si, a ne, tako ta pozornost. Potem devica, ful pri teh nekih praktičnih stvarih, da je podprta. Device so take, ki služijo, oni služijo človeštvu. Torej, da so podprti pri tem, da lahko v bistvu to delajo, pri teh praktičnih stvarih, pri nekih teh rutinah, tudi nek zdrav življenjski slog. V bistvu, ja, pri teh praktičnih stvarih, da v bistvu nudi podporo pri teh stvarih. Pol imamo tehnice, v bistvu, da jih slišimo pri nekih komunikacijah, torej oni želijo neko tako mirno, harmonično komunikacijo, so ful tudi take umetnice, umetniki, torej, da jih podpremo pri tej estetiki, pri tem izražanju neke vizualne podobe. Potem škorpioni, ki sem v bistvu že malo govorila, torej, da razumemo njihovo globino, oziroma probamo razumeti, da jim damo prostor, to je ful tak strasten znak, torej, da ga tudi tukaj podpremo pri tem izražanju strasti. Sploh pa ja, teh nekih globih čustev, pa da tudi komuniciramo v nekih globokih stvareh, a ne, ne mu ne bolih, tako, ja, lep sončen dan, a ne, tako, vse, kaj se dogaja od znotri. Potem imamo strelčka, to so avanturisti, to so tako ful veseli ljudje, torej, da jih podpreš pri tem potovanju, raziskovanju, spoznavanju kultur, poručenju, ja, tudi delitev nekih mnen, perspektiv, ja, potovanje, da greš, da nekaj ne planiraš, a veš tako, da si tak adventure. Kozorog. Kozorog je v bistvu ful podpora, kar se tiče nekih ambicij, neke karijere, tudi varnost finančna pri ženskah, tako v bistvu. Tako da ja, da jo v bistvu podpira pri teh nekih preseganju nekih teh ciljev na področju karijere, teh ambicij znotraj.
Vodnarček. Vodnar je v bistvu tako ful svobodno bitje, neodvisno, torej da podpira pri nekih nenavadnih idejah, zamisli pri tej svobodi. Ja, pri tem, da v bistvu, da ji pusti biti drugačna oziroma drugačen. Ne, nenavaden na nek način. Potem je pa še ribica, ribica pa ja, podpora pri teh čustvenih mogoče, kakšnih valovih, da jo res simpatično začutimo, podpremo, smo nežni. Ribice so tudi ful duhovna bitja, torej pri neki duhovni poti, da vidimo tudi so umetniki. Ful lepo, hvala. Ja, z veseljem. Kaj pa recimo, če gremo kaj iz te horarne, strani, recimo čist datumsko, ne? Zdaj smo govorili, ne vem, čist osebnostno, kaj pa recimo pri izberi datumov, ki nas podprejo pri začenjanju novih projektov, ali pa recimo nekatera obdobja res niso čas, zato imajo določen drug namen, recimo retrogradni Merkur. Zakaj recimo zmeri, ko slišimo retrogradni Merkur, ojoj, a ne, spet bo retrogradni Merkur, kaj to sploh pomeni? V bistvu, da začnemo svoje misli, besede bolj poglabljati. Bolj gre na odznotr. Takrat, ko se začnemo planeti vrteti nazaj, je namen, da gremo mi na odznotr. Se pravi, retrogradno pomeni nazaj. Ja, torej spremeni smer in se začne vrteti nazaj, ne, v drugo smer, kakor se vrti. Ne. In tudi torej, Merkur je v bistvu za neko komunikacijo, za neke transporte in tam se pa lahko zgodi kakšen tak zastojček, recimo takrat, ko se začne retrogradno vrteti, takrat, ko je v bistvu statičen planet, ne, ko se recimo je v tej smeri in pol se mora ustaviti, da začne v nasprotno smer vrteti. In takrat, ko se ustavi, je najbolj tako, torej začeten dan retrogradnega Merkurja, pa zadnji dan retrogradnega Merkurja, so ponavadi največji zastoji. Kaj pač takrat se ustavi vse. Tako da ja, ful je dober čas za neko poglobitev vase, torej pisanje, razmišljanje o svojih miselnih procesih, načinih razmišljanja, nekih stvari narediti za nazaj. Torej, če smo nekaj ful zavlačevali, pa smo hoteli narediti, pa nismo imeli časa, je zdaj tako idealen čas, zatem, da je to vse nadoknadno. Torej, je čas, da reorganiziramo za nazaj, da v bistvu nekaj načrtujemo za nazaj. Sploh zdaj, kaj v devici, ona načrtuje, ona ima rada organizacijo, ona ima rada popredalčkan. Ne, torej, da neke stvari ali damo v tabelce, ali da nekaj, če smo imeli zdaj ful nek mes, ali pa ful nes pospravljeno stanovanje, da gremo zdaj to urediti. Torej, pospraviti stanovanje, pospraviti neke maile, ki imamo tako vse povsod. Tako da to, a ne, vsak cikl ima res nek tak namen in ni namen, da smo skozi mi v svetu in skozi delamo 100%. To je res nemogoče. A ne, mogoče se to sploh pri ženskah bolj upas, ker smo ciklične itak. Vsake mesecu, gremo čez 4 faze, ena faza je, da, ja, da nam paše biti v svojem kokončku. Ne? In ni zdaj tako, da bomo mi cel mesec bile pa ful, da bi bile rade v zuni, pa ful se skos, pa ful dober počutle, a ne? Že tako dnevno nihanja so, par enih več, pa drugih manj. A ne? Se mi zdi, da tudi ženske imamo največ v bistvu tukaj za narediti, da smo čustveno kontinentne. To pomeni, da v bistvu čustveno nekako probamo se skontrolirati, če je to prava beseda, ker nas lahko čustva ful povozijo. Ne? Nas nekaj en čustven vrtinc in pol, ker neke akcije delamo, zaradi tega, ker smo čustveno čist. Tako da ja, vsak ta ima nek svoj cikl, svoje obdobje in je z nekim namenom. In tudi jaz vidim, jaz sem prejšnjega retrogradnega Merkurja čistko ponucala, da sem šla neke tabelce narediti, neko strukturo narediti, da sem si res prav za to vzela čas. A ne? Zdaj spet odvisno, kakšna je naša osebnost, lahko nam je to ful domač, pa bomo tako vse skozi nekaj strukturiran, pa cak, cak, cak. Lahko pa pač malo drugač imamo in probamo takrat, ko je energija podprta, to izkoristiti, zato da te stvari naredimo, dokončamo, a ne, tudi neke stvari, kar se tiče kakšnega diplomskih nalog, pa
Ma ne vem, vse kar je tazga, kar se tiče s pisanjem, z govorom, z načrtovanjem, z organiziranjem. Tukaj imamo vse neko tako okno, ki je ful podprto, da to... Ja, meni je recimo zelo pomagalo pri mogoče sidrenju neke jasnosti v svoje življenje, a ne, da sem si napisala, kaj si želim, a ne, jasnost, tako sem se mogla odločiti, izbrati, kaj si želim. In me je v bistvu ful podprlo to, tako se mi zdi, da zdaj v tem obdobju že žanjem neke... pač sadove, ne? Mislim, se zdaj bo itak tuk planeto retrogradno, tako ful šesta, ne? In itak nas avtomatsko nas nagovarja, da se probamo malo ustaviti. Ni point, da skozi kar nekaj se ženemo z načinimi, mislim, da se ženemo in sploh ne vemo, zakaj se ženemo. In potem tako gotovimo čez 5 let, kaj sploh počnemo v lajfu. A ne, to so taka obdobja, ki te tako vprašajo, ej, a to, kaj delam, me to veseli, ej, s kakšno energijo to počnem, kje spoh sem jaz, tam jaz, kje moje srce, a čuta, a še vibrira, ali je tako to nekaj, kar mi 5 let nazaj dogajal, zdaj mi je pa tako, mah, navada, pa zato, ko vsi že to vejo, pa ko sem identificiran s to dejavnostjo, ko me ljudje tako poznajo, ne, v bistvu so ful taka obdobja, da se tako vprašamo, kaj sploh želimo v življenju, kam želimo iti, kaj je naš zdaj naslednji korak, tako ful tono, da se probamo malo ustaviti, pa malo počasniti, a ne, se že jesen zdaj, ko prihaja, se že malo čuti, malo se ustalamo, malo smo zmatrani, ni zdaj tako, ko na vrhuncu poletja, ko si tako, ej... mislim, lahko to čutimo, lahko pa ne, ne? Lahko pol ne čutimo, pa nas pol čez 3 leta povoz, ko imamo pač nek burnout, ne. Kaj pa recimo sami planeti, kako vplivajo, na katera področja? Recimo Merkur, na katero področje vpliva? On na komunikacijo, na promet, to sta v bistvu take, v bistvu najbolj, ko gledamo tako osebno, gledamo za komunikacijo. Torej človek, mislim, kje ima on zdaj Merkurja, torej na kakšen način on komunicira, a ne? Tako, to bi, kar se tiče nas, če kle grem bolj na osebno, bi v bistvu rekla, da on je najbolj za to komunikacijo. Kaj pa recimo Venera? Venera je v bistvu, kaj imamo radi, kje uživamo, kje smo dobri, kaj so naše take kvalitete, pa pol pri ženski v bistvu, kakšna ženska naj bi bila, kako se rab v bistvu postaviti, živeti, kako jo v bistvu lahko moški podpre. Sicer je pa tudi naš vrednostni sistem, denar, tako ful je več nekih področij, ki v bistvu lahko iz enega planeta povzamemo ven. Kateri so pa še drugi planeti, pa katero področje? Imamo sonce, a ne, to je naša osebnost, torej na kakšen način, oziroma, ja, na kakšen način smo prišli utelesati svojo energijo, torej naš sonce, da mi smo ta sonce, da mi živimo ta sonce. Pole, to je ascendent, v bistvu ni planet, pač to je točka, ki smo se mi pač rodili. Potem imaš v bistvu luno, torej luna so naša čustva, naši instinkti, naš nezavedno, torej tudi naša mati, pol kasnej žena. In pol imamo Marsa. Mars je v bistvu naša življenjska energija, naše ambicije, naša ta tudi libido, spolnost. Potem imamo Neptuna, Urana pa Plutona. Torej, Uran je višja oktava Merkurja, torej to je, to pomeni, da v bistvu ima že neke take bolj napredne misli, ful... tudi na nek način intuicija, zaradi tega, ki je taka nenavadna, tudi zdaj, ko so bile te poplave, takrat, ko je bila ta luna, je bil Uran zraven in takrat, ko je Uran zraven, se lahko nekaj zgodi tako nekaj nenavadnega. Vedno je takrat, ko je Uran, se lahko kakšne potresi, tako neke take stvari pol vplivajo. Se pravi, nenavadno, pač ne moreš vedeti, a ne. Tako da... Ja, pa imamo Neptuna, to je v bistvu tak ful duhoven
Ja, taka duhovna sfera, intuicija, brezpogojna ljubezen, tako neka, tako čutenje svojih nekih takih globih, subtilnih stvari. Potem je Pluton, Pluton je pa v bistvu za transformacijo, preporod, preobrazba, tako ponavad res neki pač prešejka. Tako da, ja. Super, yeah. Super. Ja, hvala, Nina. Mogoče bi povedala še, da imaš eno tako življenjsko vizijo in sicer, da astrologijo nekako združiš s psihologijo. Paradoksa, ne? Ker so na začetku omenjali to anekdoto s srednjo šolo in psihologijo, to, kar sem jaz omenjala. Tako da mislim, da bi ljudje to res potrebovali in se ti zahvaljujem za to, da stopaš po tej poti. Hvala. Skratka, da nekako vse te aspekte podpremo tudi še z nekimi psihološkimi vedenji in znanji. Tako da, ja, hvala ti. Ja, hvala tebi. Ti želim vsa srečo. In, ja, tako. To je bila epizoda podcasta She Talks. Če želiš, lahko moj kanal podpreš s klikom na gumb subscribe. Sicer pa, imej se fajn.